Dobrodošli v StatFitovih drobtinicah. Moje ime je Lenart Hribovšek in danes si bomo ogledali, kako voditi proces rehabilitacije pri odpravi mišično-kostnih bolečin. Pri načrtovanju procesa rehabilitacije moramo pogosto začeti na koncu, in sicer tako, da prepoznamo zahteve okolja, v katerega se posameznik želi vrniti. V primeru vrhunskega športnika bodo zahteve okolja predstavljale hitre spremembe smeri, udarce, ponavljajoče obremenitve, pospeševanja in nepredvidljive situacije. Zahteve recimo pri vojaku bodo dolgi pohodi in nošenje težke opreme. Pisarniški delavec bo moral tolerirati daljše intervale sedenja, medtem ko se bo mlad starš spopadal z nošenjem dojenčka in dvigovanjem iz zibke. Kot vidimo, ima življenje vsakega izmed naštetih čisto specifične zahteve, zato je smiselno, da imamo pri načrtovanju procesa rehabilitacije v mislih tudi končni cilj. Ta ni vedno le zmanjšanje bolečine, saj ukoliko dosežemo zmanjšanje bolečine, človek pa se vrne nepripravljen v opravljanje starih opravil, potem v najboljšem primeru postane manj kompetenten za opravljanje teh nalog, v najslabšem primeru pa celo tvega ponovno poškodbo oziroma ponoven pojav bolečine. Na tej točki se moramo seznaniti s pojmom kapacitete tkiva, da tolerira obremenitev. Do poškodbe namreč pride, ko obremenitev na določen del telesa preseže kapaciteto tega dela, da prenaša obremenitev. Ne glede na to, ali je obremenitev hitra, kot naprimer, ko nam klecne gleženj in se gleženj zvijamo, ali ponavljajoča in dalj časa trajajoča, kot je recimo pojav bolečine v ledveni hrbtenici, ko spomladi začnemo prekopavati vrt, prej pa smo celo zimo hibernirali na kavču. Načrt rehabilitacije mora tako zajemati dve stopnji, in sicer prva je zmanjšanje tveganja in druga povečanje varnosti. Pri prvi smo pogosto zelo uspešni, predstavlja zmanjševanje mehanskih stresov na poškodovano tkivo. Na ta način omogočimo nemoteno celjenje in samo obnovo tkiva. V rehabilitaciji nekaterih tipov bolečin v ledveni hrbtenici bi ta stopnja predstavljala recimo zmanjševanje ali odstranitev specifičnih tipov obremenitve, ki jih posameznikova hrbtenica še ni sposobna tolerirati. Potem izobraževanje varovanca od nastanka in pomena bolečine, manualno terapijo in masaže in ohranjanje trenutnih telesnih sposobnosti brez pretiranega draženja simptomatskega območja. Po prvi stopnji ponavadi uspemo malenkost zmanjšati bolečino in navidezno tudi povrniti gibanje z manj bolečin. Ukolikor pa se ustavimo na tej točki, nismo naredili ničesar, da bi dvignili kapaciteto človeka, da tolerira obremenitve, s katerimi se bo srečeval v življenju, in tako ne zmanjšamo tveganja, da se poškodba ponovno zgodi. Ogromna razlika je med tem, ali je človek brez bolečin in ali je tudi pripravljen na vrnitev v življenje. Torej, ukolikor imamo možnost človeka voditi skozi celoten proces, je pomembno, da se kljub temu, da smo ga vodili iz bolečine, vprašamo, ali je njegova toleranca na obremenitev večja od obremenitve, s katero se bo po vsej verjetnosti srečeval v vsakdanjem življenju. Tako preidemo na drugo stopnjo, ki bi v našem primeru predstavljala postopno dodajanje vaj, ki povečujejo vzdržljivost v moči mišic okoli ledvene hrbtenice in kasneje tudi grajenje funkcionalne moči, krepitve mišičnih kompleksov, ki lahko generirajo več sile, se pravi, to so naprimer noge, in potem tudi postopna seznanitev z nalogami, ki posnemajo naloge, v katere se človek vrača. Pri nogometašu bo to naprimer postopno dodajanje sprememb smeri, pri vojaku sposobnost nošenja težjih bremen in pri mladem staršu izvajanje tehnik pobiranja in nošenja ob prisotnosti utrujenosti. Naše telo se je sposobno prilagajati, ker pa je lahko dvorezen meč, saj gre za dinamičen organizem. In tako se bo po eni strani prilagodilo na postopno dodajanje obremenitve in se tako tudi pripravilo na izzive življenja, medtem ko bo ob odsotnosti dražljaja mehanskega obremenjevanja nazadovalo in postalo slabo pripravljeno. Tak primer bi bila recimo mišična atrofija oziroma izguba mišične mase v pripoju med mečno mišico in ahilovo tetivo. In tako povečano tveganje za poškodbe tetive, ko se bo človek čez čas odločil nepripravljen vrniti na nek šport, sploh nek šport eksplozivne narave, kot je na primer badminton.
Seveda pa je smiselno razmišljati tudi holistično in poleg mehanskega prilagajanja upoštevati tudi srčno-žilno kondicijo, tako aerobno kot anaerobno, potem motorično učenje za posameznika relevantnih nalog, sposobnost prej poškodovanega tkiva, tako z vidika moči, mišične vzdržljivosti in prožnosti, in seveda včasih najpomembnejšega psihološkega vidika, sploh pri vračanju v naloge, kjer se posameznik počuti nekompetentnega ali prestrašenega, kot bi bilo recimo pivotiranje pri košarkašu po rekonstrukciji sprednje križne vezi. Ne pozabimo pa, da je v središče procesa smiselno postaviti posameznika in ne njegove poškodbe, torej prav je, da izobrazimo varovanca o stvareh, ki mu morebiti lahko v začetni fazi škodujejo, ampak enako ali celo bolj pomembno je, da ga seznanimo s stvarmi, ki jih lahko varno počne. Torej pri poškodbi ledvene hrbtenice je prav, da najdemo prožilce bolečine in človeka naučimo, kako se jim v začetni fazi izogne, vendar v mislih moramo imeti človeka kot celoto, zato mu pokažemo tudi, kaj vse lahko dela, da ohranja splošno psihofizično pripravljenost. In če vse skupaj v treh točkah nakratko obnovimo, prvič, pri načrtovanju procesa rehabilitacije je pametno prepoznati končno postajo, ki predstavlja izzive, s katerimi se bo posameznik srečeval v vsakodnevnem življenju in ga v tem kontekstu voditi skozi celoten proces. Potem drugič, prva stopnja rehabilitacije je zmanjšanje tveganja, s katerim omogočimo nemoteno obnovo ali zmanjšanje občutljivosti prizadetega dela telesa. Medtem, ko se ves čas spogledujemo z drugo stopno, ki poveča varnost in človeka pripravlja na varno vrnitev v življenje. In potem še tretjič, pozornost je potrebno nameniti biologiji poškodovanega tkiva, ampak na poti ne smemo spregledati bolj holističnega pogleda, ki zajame tudi posameznikovo srčno-žilno in psihološko pripravo. Najlepša hvala za vašo pozornost. Če imate še kakšno vprašanje, ga lahko zapišete v komentar ali na kateregakoli izmed naših medijev, ki jih najdete spodaj. Najnovejše novice in dogodke, ki jih prirejamo v našem kineziološkem centru, lahko najdete na desni. Vabim pa vas, da ostanete na tekočem z najnovejšimi novicami sveta rehabilitacije in se naročite na naš YouTube kanal Kineziološki center StartFit. Se vidimo prihodnjič.